Tomaž Benčina po 30 letih dela v cinkarni prevzel vodenje regionalne gospodarske zbornice Celje. V Spodnji Kostrivnici v občini Rogaška Slatina bodo zgradili 10 novih stanovanj. Celjski svinski sejem je spet dobro obiskan. Znani zmagovalni skupini natečaja City Band. Spoštovane gledalke, cenjeni gledalci, dobrodošli pri spremljanju dogodkov dneva. S 1. julijem je vodenje regionalne gospodarske zbornice Celje prevzel Tomaž Benčina. Benčina je bil predtem skoraj 30 let zaposlen v cinkarni Celje, ki jo je zadnjih 15 let vodil kot generalni direktor. Občutki ob odhodu iz cinkarne so bili pri letošnjem dobitniku Zlatega celjskega grba mešani. No, občutki so bili pravzaprav mešanica negotovosti, ponosa in zadovoljstva, kar smo s kolegi in sodelavci naredili. In pa seveda, do določene mere pa seveda tudi to velika sprememba v življenju in logično je, da ti popolnoma vseeno ne more biti. Tomaž Benčina je na mestu direktorja regionalne gospodarske zbornice Celje nasledil Draga Polaka, ki je zbornico vodil od 1. julija 2009. Naslediti gospoda Polaka, ki je bil dolgoletni direktor in uspešen glasnik celjskega gospodarstva tudi v slovenskem prostoru, je seveda na nek način izziv, v drugi strani pa tudi obveza, ne. Jaz mislim, da je moja naloga predvsem ta, da članstvo, vkolikor je možno, poveže med sabo, da predvsem obvestim naše člane in pa potencialne nove člane, kaj pravzaprav zbornični sistem lahko ponudi in kaj so tiste stvari, ki bi lahko dvignile v končni meri tudi njihovo uspešnost, morda tudi za povezovanje v sami regiji. Regionalna gospodarska zbornica Celje ima trenutno 157 članov. Deluje pa na območju 21 občin Savinjske statistične regije. Seveda se je sam sistem z uvedbo prostovoljnega članstva dodobra spremenil in vsaj v začetku smo bili, ko se ta sistem začel, smo bili priča velikemu usipu predvsem manjših gospodarskih subjektov. Vendarle je gospodarska zbornica in sistem, katerega član je tudi gospodarska zbornica Slovenije, katerega član je naša regionalna zbornica, dokazal, da pravzaprav lahko ponudi gospodarstvu neke pozitivne sinergije. Glavna stvar je predvsem ta, da se podjetniki med sabo povezujejo, da izmenjujejo izkušnje na eni strani, na drugi strani se pa zbornični sistem s svojim informacijskim sistemom, svojim šolskim sistemom, za svojimi akcijami in pa dejavnostmi lahko pomaga predvsem tistim, ki takšnega suporta v podjetju morda nimajo. Zavedati se moramo, da manjši subjekti nimajo možnosti širokega sistema podpornih služb, ker si ga pač ne more privoščiti. In naša naloga da pomagamo gospodarstvu do morda potrebnih informacij, ki jih sami ne morejo ali težje pridobijo kot mi. Tu bi rad poudaril, da je vsaj naša regionalna zbornica odprta tudi za nečlane in da poskušamo pomagati tudi tistim, ki še niso naši člani. Novi direktor si bo v prihodnosti prizadeval v članstvo v zbornico privabiti še več podjetij iz regije. To je seveda ena mojih osnovnih nalog in poslanstv. Moja naloga ni, da sedim v pisarni, ampak je moja naloga, da sem med obstoječimi in potencialnimi člani, da se z njimi pogovarjam, povezujem in jim morda ne nazadnje tudi s svojimi dolgoletnimi izkušnjami poskušam pomagati. Regionalna gospodarska zbornica Celje se bo v naslednjem obdobju morala soočiti tudi z izzivom, kako svoje dejavnosti, zlasti tiste, ki so povezane z izobraževanjem, izpeljati tudi v zaostrenih razmerah, povezanih z virusom COVID-19. Najprej bi rad povedal in poudaril, da je regionalna gospodarska zbornica Celja v veliki večini 80% financirana preko projektov, ki jih pridobimo, bodi si na razpisih države ali Evropske komisije. Poleg tega upravljamo tudi določene storitvene dejavnosti, tako da je
prispevek iz članarin, ki ga naši člani prispevajo, predstavlja samo del prihodkov. Se pravi, mi moramo na trgu ustvariti, na nek način na trgu ustvariti svoje prihodke in upravičimo s tem obstoj. Res je, ena glavnih dejavnosti, ki jih je gospodarska zbornica opravljala v preteklosti, je bila organizacija razno raznih šolanj, delavnic, družen in vsega ostalega, ki so seveda z pojavom COVID-a in, bom rekel, omejeno možnostjo precej drugačna. Pred nami so izzivi, da najdemo nove tehnike, v veliki meri se je to v teh preteklih mesecih tudi že zgodilo in tudi že imamo nekaj izkušenj, ampak pred nami so te izzivi, kak pravzaprav to vrstno dejavnost prilagoditi novo nastalim razmeram. In v kakšni kondiciji trenutno pravzaprav je gospodarstvo v regiji? Jaz mislim, da je velika večina gospodarskih subjektov v celjski regiji seveda utrpela negativne posledice te nastale situacije. Zelo verjetno ali pa priča smo različnim stopnjam negativnega vpliva. So podjetja, pri katerih je pravzaprav vpliv relativno majhen, so pa podjetja, ki pa dejansko so zelo obremenjena. Naši člani v naši regiji je ogromno članov, pomembnih članov, ki so povezani s turizmom. Seveda naše terme v neposrednji okolici Celja so ekstremno pomembni za turistično dejavnost in za gospodarstvo in zaposlenost nasploh. In seveda ne moremo primerjati vpliva COVID-a na nje z, na primer, mojim bivšim podjetjem, ki je mednarodno vpeto v kemijsko industrijo in je vpliv sicer viden, ampak kljub vsemu relativno omejen. Bojim se, da bodo posledice, dejanske posledice prihajale na plan šele v naslednjih tednih oziroma mesecih in da bo jesen tista, ki bo pokazala dejansko stanje gospodarstva v naši regiji. Po drugi strani pa v zadnjih dneh pa dobivamo neke pozitivne signale, da se morda stvari ne odvijajo v tako črni luči, kot je bilo videti, tako da sem zmerni optimist in verjamem, da se bomo v relativno kratkem času pobrali. V Spodnji Kostrivnici v občini Rogaška Slatina so položili temeljni kamen za izgradnjo novega večstanovanjskega objekta, v katerem bo 10 javnih najemnih stanovanj. Soinvestitor projekta, ki je vreden 830 000 evrov, je Stanovanski sklad Republike Slovenije. Projekt večstanovanjska stavba v Spodnji Kostrivnici torej zdaj prehaja v izvedbeno fazo. Začetek del je ob podpisu pogodbe za izvedbo gradnje obeležen s položitvijo temeljnega kamna. Mi smo proučevali več lokacij in prišli do zaključka, da je primerno, da tudi v krajevni skupnosti Kostrivnica naredimo en takšen objekt, tudi s ciljem, da si tudi v praksi dokazujemo, da se prizadevamo za enakomerno razvoj občine na njenem celotnem področju. Z njim želimo zagotoviti 10 novih neprofitnih stanovanj, seveda skupaj z Stanovanjskim skladom Republike Slovenije. Drugi cilj pa je, da želimo potencialno gledano z tem objektom in družinami, ki bodo v njem, zagotoviti večje število otrok v podružnično osnovno šolo v Kostrivnici, ker imamo ponekod sedaj združene oddelke. Občina Rogaška Slatina je projekt zagotavljanja novih javnih najemnih stanovanj začela pripravljati že leta 2017. Lokacija novogradnje je ob lokalni cesti na pol poti od Podplata proti Kostrivnici v neposredni bližini Kraljevega vrelca. Lokacija ni bila izbrana na ključno, pravi župan, saj si lokalna skupnost prizadeva za enakomeren razvoj vseh delov občine, prav tako pa skuša vplivati pozitivno na število upisanih otrok v podružnično osnovno šolo Kostrivnica. S tem se zagotavlja temelj nadaljnemu obstoju podružnične osnovne šole in razvoju krajevne skupnosti, še poudarja župan. Ta projekt je vreden 830 000 evrov, približno polovico bo zagotovila občina in stanovanjski sklad, v njem bo 10 neprofitnih najemnih stanovanj, sicer pa po zadnjem razpisu
na katerega se je prijavilo 25 upravičencev, smo jih 20 ali 80% že rešili. Ostalo nam jih je torej še 5, vendar pa želimo v tudi ta stanovanja in v ostala, ki bodo na razpolago, da bi jih dobili upravičenci, ki so trenutno aktualni in potrebni tovrstnih stanovanj, zato smo že naredili novi razpis, na katerega je prispelo 22 vlog. Nismo še vse pregledali, vendar pa tako letos kot drugo leto bomo v fond dodali 18 neprofitnih stanovanj, tako da menim, da smo tu na dobri poti, da v celoti zadostimo potrebam po neprofitnih najemnih stanovanjih v naši občini. Občina je v fazi načrtovanja uspela z vlogo za soinvestitorstvo Stanovanjskega sklada Republike Slovenije, ki bo po izvedbi postal lastnik 5 stanovanjskih enot. V pritličju in 2 nadstropjih novega večstanovanjskega objekta bo torej zagotovljenih 10 javnih najemnih stanovanj, skupne stanovanjske površine slabih 600 kvadratnih metrov. Gradnjo bo izvajala družba GES iz Celja, vrednost pogodbe pa znaša 830 tisoč evrov. Blok naj bi prve stanovanj sprejel že v letu 2021. Potem, ko je bil svinjski sejem v Celju med epidemijo zaprt, so ga konec maja spet odprli. Kot pravijo v Konjerejskem društvu Celje, je zdaj čas, ko imajo kmetje največ pridelkov za prodajo, zato se jim je zdelo ponovno odprtje smiselno. Sejem so pogrešali tudi obiskovalci, ki so znova napolnili sejmišče. Vzdušje na svinjskem sejmu, ki sicer obiskovalce vabi vsako sredo do poldan, je bilo tudi tokrat živahno. Nekateri nanj hodijo vsak teden in so ga med epidemijo pogrešali. Spet drugi so tokrat prišli po sezonske pridelke. Mi smo svinjski sejm zaprli 13. marca, eni prvih pred 16. ko je bil izrečen dekret. Zaradi same varnosti smo takrat to naredili. Svinjsko sejmišče je bilo zaprto do 27. maja, potem se je postopoma odpiral za najprej za domače pridelke, postopoma pa za vse ostale. In danes že lahko poleg domačih sezonskih pridelkov na svinjskem sejmu kupimo tudi ostale izdelke za dom in oblačila. Je pa sejmišče prilagojeno trenutnim razmeram, zato veljajo preventivni ukrepi, ki jih morajo spoštovati tudi obiskovalci. Svinjsko sejmišče je zdaj odprt v celoti z razmeram, ki so v državi. Obvezno je nošenje maske, razkužilo na vsakem štantu in tudi na vhodu. In naši redarji striktno opozarjajo ljudi in same slike pa videno, da ljudje tu nekaj 50% se jih drži, da nosijo maske tudi na odprtem, ostalo pa ne moreš prepričati nobenega. Ne. V Konjerejskem društvu želijo dati priložnost predvsem kmetom, ki imajo v teh dneh dovolj pridelkov za prodajo. Ponudba je, vidimo, široka, predvsem domačih izdelkov, domači vrtnarji in ostali pridelovalci, tako da je to slučno slovenska roba od slovenskih kmetov, ki se borijo, da bi na trgu prodali. Obenem Pišek opozarja na v zadnjih mesecih tako opevano samo oskrbo, pri čemer pa kmetje še danes težko, razen z direktno prodajo posameznikom, prodajo vse, kar pridelajo. Vidimo pa, kaj se dogaja danes v državi. Ljudje so pridelajo in pridelujejo določene stvari, problem je prodaja in to je izključno prostor, kjer lahko domači proizvajalci prodajajo domačo robo in je žalost, da na tej segmentu država ne naredi nič, še enkrat rečem nič, ljudje so prepuščeni sami sebe, sami svoji prodaji, bilo nas je polne uste samo oskrbe, kako moramo samo oskrbo zagotoviti, še tist, kar zagotovimo, vidimo, da ljudje od salat do ostalih pridelkov morajo na njivih mulčati, kar je za mene zelo žalostno kot proizvajalca. In je to v tej državi res nekaj hudo narobe, da ne moremo domače robe prodati drugačko na takle način. Imajo pa v društvu še nekaj načrtov za nadaljno ureditev sejmišča. Plani so zmeraj obstajali, radi bi uredili še infrastrukturo, da bi to bilo enkrat poasfaltiran, da bi ljudje imeli elektriko in vsak štant svojo vodo. Če nam bo to kdaj uspelo, ne vemo, radi bi to naredili, da bi to bilo eno tako veliko sejmišče in veletržnica, ki si ga Celje zasluži za svoje domače proizvajalce.
Na jubilejni 10. glasbeni natečaj celjskega City centra City Band 2020 se je letos prijavilo 8 še neuveljavljenih glasbenih skupin. Strokovna komisija je za zmagovalca soglasno razglasila skupino Hog Minister, ki prihaja iz okolice Celja. V spletnem glasovanju na City centrovi Facebook strani pa je največ glasov dobila skupina Stench iz Maribora, ki se je na natečaj prijavila z lastno skladbo Sanjam o poletu. Obe zmagovalni skupini bi se morali predstaviti na velikem zaključnem koncertu ob koncu letošnjega šolskega leta. Zaradi razmer, povezanih s COVID-19, so se organizatorji odločili, da bodo jubilejni 10. koncert City Band 2020 organizirali 11. junija prihodnje leto. Poleg nastopa na omenjenem koncertu je zmagovalna skupina po izboru strokovne komisije prejela še 2 snemalna dneva v profesionalnem studiu, zmagovalci po izboru občinstva pa darilne bone desetak v vrednosti 500 evrov. Jutri bo ob morju razmeroma sončno, drugod spremenljivo do pretežno oblačno. Popoldne in zvečer bodo občasno krajevne padavine, deloma plohe in posamezne nevihte. Jutranje temperature bodo od 12 do 15, najvišje dnevne od 20 do 26 stopinj Celzija. V petek bo sprva oblačno z dežjem, ki bo dopoldne ponehal. Popoldne se bo delno razjasnilo, pihal bo severovzhodni veter, na Primorskem šibka burja. V soboto bo na zahodu sončno, na vzhodu pa spremenljivo oblačno, popoldne bodo možne krajevne padavine. To so bili dogodki dneva na televiziji Celje. Hvala za pozornost, prijeten preostanek večera in bodite v naši družbi znova jutri. Nasvidenje.